Kratko poročilo iz Univerzitetnega kliničnega centra v Mariboru. Že dalj časa se, kot veste, soočamo z COVID pandemijo. V okviru prvega vala smo obravnavali v naši bolnišnici samo nekaj čez 100 pacientov. Kot veste, je bil ta val uspešno rešen. Vendar v drugem in tretjem valu smo bili soočeni z bistveno težjo situacijo. Takrat smo obravnavali v naši ustanovi več kot 3000 pacientov, od tega skoraj 600 na intenzivni terapiji. To je bila velika preizkušnja za celotno ustanovo, tako za vse zdravnike, medicinske sestre in ostali kader, ki se je pri tem izjemno izkazal. No, nažalost pa smo že priča četrtemu valu. Število pacientov se v zadnjih dveh tednih eksponentno veča, tako da smo bili prisiljeni oziroma smo v skladu z državnim načrtom aktivirali že drugo fazo pandemskega načrta. Tako da v tem trenutku zdravimo v naši ustanovi že 30 pacientov, od tega 9 na intenzivni terapiji. Nažalost pa so predvidevanja v prihodnjih tednih in mesecih relativno zelo slaba. Pričakujemo še bistveno večje število pacientov tako v naši ustanovi, kako tudi v ostalih bolnišnicah. Kot veste, se bodo konsekventno odpirale tudi ostale bolnišnice, ne samo oba klinična centra. V tem trenutku sta odprta tudi že celjska bolnišnica in pa bolnišnica Golnik, v prihodnem tednu pa najverjetneje tudi ostale bolnišnice. To bo sicer razbremenilo v nekem trenutku našo ustanovo, vendar seveda ne v daljšem časovnem obdobju. Skratka, pripravljamo se na četrti val, napravljen je že natančen pandemski načrt, ki se ga seveda držimo. Moram pa poudariti tudi to, da so vse priprave in vsa ukrepanja zelo dobro koordinirana strani ministrstva. To bi še posebej izpostavil sekretarja Vindišerja, ki vodi vsakotedensko sestanke z strokovnimi direktorji vseh bolnišnic. Potem dr. Karoto, ki je nacionalni koordinator in ki jim prerasporeja paciente glede na proste kapacitete. In pa gospoda Brezavnika, ki je se strani dispečerskega centra skrbi za logistiko in prevoze pacientov. Tako da te stvari delujejo, ampak seveda nas skrbi to enormno število pacientov, ki ga pričakujemo. Vedeti morate namreč, da vsak COVID pacient, ki ga zdravimo, katerikoli ustanovi, pomeni, da je kader in prostor, ki je namenjen temu pacientu, odvzet tako imenovanim belim ne-COVID pacientom, ki v tem času ne morejo priti na vrsto. Zaradi tega se podaljšujejo čakalne vrste in še posebej na elektivnih posegih, pri elektivnih obravnavah, in to nas seveda zelo, zelo skrbi. Izjemno pomembno pri soočanju s pandemijo je problematika cepljenja. Lahko poročam, da v naši ustanovi, seveda sam kot strokovni direktor želim, da bi se čim več ljudi cepilo, samo na ta način lahko zaustavimo pandemijo in imamo hkrati na razpolago dovolj ljudi za zdravljenje pacientov, govorim o zdravnikih, medicinskih sestrah in tako naprej. Natančen podatek za našo ustanovo je, da je v tem trenutku precepljenih približno 66% zaposlenih, od tega 92% zdravnikov, 66% diplomiranih medicinskih sestr, okrog 50% srednjih medicinskih sestr in tako naprej. Sam želim seveda, da bi bili cepljeni vsi. Hkrati pa smo odprli dodatni cepilni center za zunanje paciente oziroma za občane, državljane. In lahko poročam, da je v zadnjih 3-4 tednih na ta način uspelo cepiti več kot 4400 pacientov, kar je zelo, zelo velika številka in s tem smo seveda zadovoljni. Na koncu še enkrat podarim, da četrti val, ki prihaja, je lahko zelo velik ali pa ne tako zelo velik. In edini ukrep, ki je pravzaprav na voljo pri reguliranju tega, je število cepljenih ljudi. Več ljudi kot bo cepljenih, manjši bo četrti val in bolnišnice bodo lahko izvajale svoje storitve tudi na ostalih področjih. V primeru pa, da bo prišlo do takšnega vala, kot je bil v drugem in tretjem valu, pa seveda bodo bolnišnice zablokirane in bodo praktično lahko izvajale samo urgentno službo in pa skrbele za onkološke paciente, vsi ostali pacienti pa bodo morali počakati. Tako da še enkrat prosim vse prebivalstvo, cepite se.